Dobar dan u svemu. Pogledajmo zdajka je jakost električnega polja. Mi si lahko hočemo določiti električno polje v nekem območju prostora. Idealno si lahko zamislimo, da v vsako točko tega prostora postavimo nek testni naboj in pogledamo, kolikšna je električna sila, ki deluje nanj. In te sile, za to silo pogledamo ne samo velikost, ampak tudi smer, usmerjenost. In to naredimo v vsaki točki tega prostora. In tako definiramo jakost električnega polja na ta način. Razmerje med to električno silo, ki smo jo izmerili, in vrednost tega testnega naboja. Ampak ta definicija ni odvisna od izbire testnega naboja. Zakaj? Torej, dobro definirano. Če mi damo dvojno vrednost naboja, bo tudi delovala nanj dvojna sila. In torej ta ulomek bo imel isto vrednost. Tako je dobro definirano. Torej, merska enota jakosti električnega polja je jasno newton na kulomb. Torej, sedaj poglejmo, to je bilo na splošno, poglejmo nekatera specifična električna polja, recimo električno polje, ki ga ustvarja nek točkast naboj, ki je pozitiven, je jasno, da bo vse kroglasto simetrično. In tukaj te puščice gledajo proti ven. Zakaj? Ker imamo to konvencijo, da damo smer električnega polja za pozitiven testni naboj. Če mi postavimo tukaj pozitiven testni naboj, ta pozitiven ga odbiva in torej je puščica proti zunaj. Če mi, to je ena druga risba, nista eno zraven druga, to je ena druga risba, če naredimo isto, ampak je negativen naboj, bo ista situacija, samo da puščice gledajo proti notri. Ker če mi postavimo tukaj pozitiven testni naboj, ta negativen ga bo privlačil. In sedaj v tem primeru tukaj ali ta lahko zračunamo, koliko je velikost tega električnega polja. Torej, je sila ulomljeno vrednost testnega naboja. Torej, E na ulomljeno E krat F. E na ulomljeno E, tukaj namesto F dam formulo za električno silo. In torej, tukaj v tej formuli dam E1, ki je ta naboj, ki ustvarja električno polje. In tukaj imam, ta drugi naboj je testni naboj, ki se torej krajša in torej dobimo tako, konstanta krat naboj, ki ustvarja polje, ulomljeno razdalje na drugo. Torej, to polje se zmanjšuje z kvadratom razdalje. Tukaj smo imeli en točkast naboj. Zelo podobna situacija, če namesto točnega naboja damo neko kroglo, ki je naelektrena. Od zunaj bo isto električno polje kot tukaj, znotraj krogle se vidi, da ni električnega polja. Če imamo dva točkasta naboja, eden pozitiven, negativen, ustvarjata takšno polje, kot sem tukaj narisal. In kako razmišljamo, da razumemo? Torej, tukaj na zvezdnici med nabojema je lahko razumeti, ker če mi damo pozitiven testni naboj, ta ga odbiva, ta ga privlači in gre tako. Ampak drugje, kako naredimo? Moramo gledati vektorsko vsoto. Torej, recimo prav tukaj, kot sem narisal, tukaj v tej točki damo en pozitiven testni naboj. Ta negativen ga privlači in je bliže, torej ga privlačuje z večjo silo. Ta pozitiven ga odbiva, ampak z manjšo silo, ker je bolj oddaljen. Če naredimo vektorsko vsoto, dobimo to. In to je smer električne sile na ta naboj, ki ga tukaj postavimo. To bi lahko idealno naredili povsod in bi dobili takšno obliko. Tukaj je jasno, tukaj se začne ukrivljati, tukaj se še bolj ukrivlja in tako naprej, ne? Ja, silnice grejo iz pozitivnega, ker odbiva, in grejo proti negativnemu, ki privlači en pozitiven testni naboj. Poglejmo še primer. Kdaj imamo homogeno električno polje, to se zgodi med dvema naelektrenima ploščama, ena naelektrena pozitivno, ena negativno. Vmes imamo homogeno električno polje. Kaj pomeni homogeno? Da ima zmeraj enako vrednost, povsod enaka vrednost električnega polja, jakosti električnega polja in tudi, da vse silnice so vzporedne. Tako, prosim, všečkajte in vpišite se. Hvala.